Pozdravljeni v poslovnih ritmih, oddaji za vzpodbujanje inovativnega poslovnega mišljenja. Razvoj novih tehnologij, predvsem internetnih orodij, spreminja način obnašanja in delovanja družb in posameznikov. Eden bistvenih premikov se dogaja v načinu podajanja in sprejemanja vsebin. To najbolj neposredno vpliva na razvoj medijev. V novo nastalih okoljih, predvsem interaktivnih, se najbolj znajdejo tisti, ki jih ni strah in ki so pripravljeni poskušati in preizkušati nekaj novega. Z novimi tehnologijami predvajanje informacij prehaja v aktivni dialog. Tudi danes se bomo sprehodili skozi 8+1 ključnih poslovnih odnosov, ki vplivajo na učinkovito in inovativno upravljanje poslovnih sistemov. Pa si poglejmo. Prvi 4 odnosi odgovarjajo na vprašanje kako in predstavljajo mehki del energije oziroma ying. Drugi sklop zunanjih odnosov odgovarja na vprašanje kaj in predstavlja trdi del energije, yang. Osrednji odnos je odnos do samega sebe, ki povezuje vse ostale odnose med sabo. Kajti le podjetje, ki ima posameznike, ki si želijo več, ki si želijo lastnega razvoja in inovativnosti, lahko upa, da se bo tudi samo lahko dolgoročno in stabilno razvijalo. V današnji oddaji si bomo podrobneje pogledali odnos do javnosti. Odnos do javnosti je eden ključnih vzvodov za vzpostavljanje zdravih odnosov, tako znotraj podjetja, kot v odnosu do vseh ostalih akterjev na trgu. V odnosu do javnosti iz pristopa predvajanja ali tako imenovanega broadcastinga prehajamo vse bolj v oblikovanje karizmatičnih zgodb. Karizmatične zgodbe same po sebi vlečejo in pripovedujejo, zato jih seveda tudi ljudje lažje sprejemajo, so bolj naravne in so rezultat, posledica vloženega dela. Mladinska knjiga je lani praznovala svoj 60. rojstni dan. Nove tehnologije so močno izzvale založniško dejavnost. Iščejo se novi poslovni modeli, ki bi znali izkoristiti prednosti internetnih tehnologij, blogov in podkastov. Mladinska knjiga s sistematičnim uvajanjem sprememb ohranja vodilno vlogo na slovenskem trgu in se uspešno pozicionira tudi v globalne tokove. Opazne spremembe, pozitivne spremembe so naredili predvsem v odnosu do javnosti in do strank. Proces se nadaljuje na razvoju odnosov do dobaviteljev in seveda na razvoju notranjih odnosov. Mladinska knjiga je na svoji razvojni poti naredila zelo velike korake naprej. To gotovo ni splet naključij. Kaj je največ prispevalo k tem pospešenem razvoju in k oblikovanju te nove drzne strategije? No, težko je reči, kateri so bili glavni razlogi. Verjetno pa so bili ljudje, ki so imeli želje, vizije, hrepenenja, da bi nekaj naredili iz tega podjetja in iz te dejavnosti. In seveda tudi znanje, potem izkušnje teh ljudi, predanost in seveda vse druge vrednote, ki so jih zasledovali. Seveda tudi pa že prej osnove, na katerih je pravzaprav vse raslo, ker Mladinska knjiga ima vendarle že 60 let. Jaz se spominjam, ko smo recimo ravno 12 let tega smo imeli neko tako delavnico naši viziji, strateška delavnica v Rogaški Slatini. Profesor Hauc nas je takrat vodil na tej delavnici in takrat je postavil on, predvsem on, nekaj tez, kaj bi mi vse lahko bili in kaj bi počeli in tako naprej. Kako bi lahko prevzeli tudi druga podjetja, kako bi lahko tudi internacionalizirali dejavnosti. Nam se zdaj takrat pravzaprav to neka pravljica, neko nedosegljivi cilji. Vendar smo pa šli po tej poti, smo sledili tem vizijam, vedno so bile v nas
In čez čas pravzaprav smo jih začeli uresničevati. Prvo leto ne, ampak kasneje pa. In če bi izpostavila nekaj mejnikov na tej poti, ko ste omenili od strateške delavnice pa do danes, kateri bi bili tisti, za katere verjamete, da so bili morda ključni ali pa da so vsaj pokazali, da se uresničujejo te vizije, ki ste si jih zastavili? No, en od ključnih mejnikov je bilo gotovo to, da smo se zavedali tega, da je Mladinska knjiga založba zelo velik igralec na tem trgu, da rabi tudi svojo knjigotrško mrežo, ker ne sme biti odvisna od drugih, ker je bila izpostavljena zelo velikim rizikom. In smo takrat že pred dobrimi 10 leti smo rekli, ali bomo zgradili svojo, tudi to pot, poleg drugih seveda številnih prodajnih poti, ki jih imamo, ali pa bomo neko mrežo kupili. No? In seveda naravna izbira je bila, da bomo kupili Mladinska knjiga trgovino, ker je bila takrat seveda samostojno podjetje v lasti drugih lastnikov in tako naprej. In potem smo počasi smo kupovali in pridobili. Potem smo jo seveda razširili kasneje še z vključitvijo trgovske mreže Cankarjeve založbe, tako da smo ta cilj uresničili. Potem smo rekli, moramo svojo dejavnost internacionalizirati. Imamo ogromne naložbe v Sloveniji, v ta svoj kapital, znanje, vire, zlasti informatiko, izkušnje na tem. In seveda delati samo na tako majhnem trgu, kot je slovenski, je to nemogoče, da dolgoročno uspešno delaš. In seveda smo želeli prevaliti en del tega bremena in tudi teh stroškov za vse te razvojne komponente, ki so pomembne. Ekonomijo volumna doseči. Tako je, da gremo tudi na druga tržišča. Na Hrvaškem seveda smo bili prisotni že pred desetletji, ampak intenzivno potem ponovno po razpadu Jugoslavije smo ponovno po nekaj letih, no, ko je bila končana vojna, smo zelo oživili tam dejavnost. In v zadnjih letih smo seveda šli iz Hrvaške naprej v Bosno in seveda čisto na novo v Srbijo, Makedonijo, Bolgarijo in moram reči, prihodnji teden mislim, da je ustanovljeno podjetje v Romuniji. Naslednji pomemben mejnik je prav gotovo bila privatizacija. Kakšne posledice je imela na samo vodenje podjetja, na vzdušje v podjetju in seveda na nadaljne korake? To si upam reči, da mislim, da je bilo zelo malo slovenskih podjetij, ki imeli s privatizacijo take izkušnje in tako zahtevne izkušnje, kot jih je imela založba Mladinska knjiga. Splet, rekel, nenavadnih okoliščin je bil, da se je to zgodilo, da smo imeli nekega prevzemnika istočasno, ko je bilo pravzaprav se še izvajali prvi koraki privatizaciji. To je prišlo takrat do neke krize, kratkega stika, čisto različnih interpretacij, kaj je kaj, kdo je kaj, čigavo je kaj in tako naprej. Tako da je cela zgodba privatizacije trajala kar 7 let, da je bila izjemno zahtevna, da smo šli 4-krat na ustavno sodišče. Zamislite, koliko je bilo njih tožb in koliko se stopenj predno prideš do ustavnega sodišča. No in 4-krat nam je ustavno sodišče seveda dalo prav. Na koncu smo jo uspešno končali, res smo v tem obdobju izgubili ogromno energije, časa tudi, mislim, da tudi lahko prihodkov, gotovo tudi prihodkov. Jaz se spominjam, da sem se leta vsaj s polovično energijo in s polovičnim časom ukvarjal. Pa vendar ste uspeli, izšli ste kot zmagovalci in je to verjetno dodalo poseben elan tudi notranjim odnosom v podjetju. Ja, jaz moram reči, da če bi prej vedeli, da so trajale in da tako zahtevno, ne vem, če bi kdo zdržal, ampak potem, ko smo bili na sredi, smo vztrajali. Jaz sem zelo hvaležen tudi mojim sodelavcem, eni ožji skupini, ki je zelo dobro, strokovno in seveda tudi sicer sodelovala, tudi vsem zaposlenim, da so imeli potrpljenje in zaupanje, da so čakali. Moram reči, da so čakali s svojimi certifikati, ki je bila stvar negotova in da smo certifikati, takrat je bila vrednost več kot 3 milijone mark, da so jih oddali zadnji dan, ko so še veljali certifikati. Taka je bila negotovost. Lahko bi zamudili seveda 24 ur in bi išlo vse to premoženje zaposlenih v nič, ne njihovih družinskih članov. Tako da se je bilo veliko zaupanje, s tem je bilo seveda pa tudi po drugi strani veliko breme in veliko odgovornost. Kaj pa, če ne? In kaj pa, če ne bi bilo?